Lepo pozdrav vsem in dobrodošli na še enem druženju z mano, Dorotejo. V današnjem pogovoru se bomo mogoče dotaknili ene teme, ki se do neke mere razlikuje od dosedanjih tem. Vsekakor bo zelo realna in pereča tema, ki je do neke mere vzburila svetovno družbo, a ne, v tem smislu. In lahko se strinjamo, da je uporaba chatboxov, torej najrazličnejših programov na osnovi umetne inteligence, postala do neke mere naša stalnica. Opažamo v veliko državah po svetu, je že prisotna v šolah, na delu, vsekakor pa v privatnem življenju bolj v neki obliki, recimo, zabave, entertainment. Digitalni spremljevalci, ki so že z nami nekaj časa, kot so recimo Siri in Alexa, naši asistenti, ki nam pomagajo pri vsakdanjih opravilih, pa niso samo to, a ne, konec koncev na neki ravni so oblikujejo oziroma tvorijo povezave, ki na koncu koncev povezujejo družbo, a ne, torej so del družbene vezi, aktivni ali pa pasivni na kakršenkoli način, so del vsakdana. Kaj mene zanima je pa, kaj se zgodi, ko v to vez vstopi neka mašina, nek stroj, ki je neskončno močnejši od dosedanjih modelov. In predvsem, kaj se zgodi z našo koncepcijo jaza, z koncepcijo sevstva, ki ga imamo. Ne? Umetna inteligenca je zmožna marsikatere operacije, vendar, vkolikor je umetna inteligenca del našega vsakdana, na kakšni ravni pa lahko tudi zaznamuje in oblikuje mogoče tudi naša zavedanja o svetu, o sebi. To so seveda zaenkrat špekulacije, ampak verjamem, da ne za dolgo. Predvsem pa, kaj se zgodi z nami kot ljudmi, ki so mogoče zmožni nekega kritičnega mišljenja, neke kritične distance, ne samo do sveta, ampak tudi do nas samih. Ali smo zmožni in v kolikšni meri vzeti neko distanco do naših lastnih egov in to, kar nam naš ego narekuje. Seveda, to je vse povezano z načinom, kako mi integriramo vedno nove tehnologije. Že v štartu, kjer imamo opravka z samim sabo in zdaj še enim problemom, ki je absolutno onkraj vseh možnih dosedanjih zamisli. Ne? Mogoče bi postavila eno vprašanje za začetek, na katerega lahko odgovorite ali pa mogoče tudi prihranimo za konec. In sicer, če je že kdo imel možnost testirati, recimo ChatGPT, ali pa tudi nasploh, kakšno je vaše mnenje o, ali pogled na to novo tehnologijo. Pač preprosto vaša intuitivna ali pa čisto osnovno razmišljanje o tej novi tehnologiji, kako se pojavlja v vašem življenju ali pa če se ne, na kakšen način si predstavljate, da se bo v določenem trenutku pojavila mogoče. Mogoče ena opomba za začetek in to je seveda, da med tem, ko govorim tukaj v tem trenutku o umetni inteligenci, se lahko zgodi, da se je že marsikaj spremenilo in da določene informacije, ki jih zdaj navajam,
mogoče več niso tako aktualne ali pa dejansko celo neveljavne, glede na to, da vemo, da se spremembe dogajajo dobesedno vsako uro in to več ni proces, ki bi imel nek čas za dolgotrajno poglobljeno razmišljanje. To se mi zdi čisto realna slika in možnost, tako da toliko v opozorila. Ok. Jasno je postalo, da veliki jezikovni modeli, kot so recimo ChatGPT, ki sem ga malo prej omenila, v družbo prinašajo res tektonske spremembe. Ko rečemo tektonske spremembe, je to v mojem okvirju nekako videno kot neka radikalna sprememba, da se bo univerzalno nekaj spremenilo za celotno družbo, celotno populacijo na različnih nivojih, seveda. Tega se tudi zavedajo strokovnjaki z področja umetne inteligence, torej ljudje, ki že dolga leta ustrajajo in razvijajo to tehnologijo. Dva takšna profesorja pri nas sta dr. Marko Robnik Šikonja in profesor dr. Blaž Zupan z fakultete za računalništvo in informatiko v Univerzi Ljubljani. Pravita preprosto, da sprememb, ki se trenutno dogajajo, si nista recimo mogla zamisliti še 2 meseca nazaj. In trenutno, torej danes, pa sta prepričana, da lahko umetna inteligenca zamenja vse, bomo lahko rekli, blizu vse poklicne skupine, ki jih trenutno opravljajo ljudje. In to je samo začetek nekih razmišljanj o prihodnosti. Prihodnost, ki nas še čaka, je pa zelo, zelo nedefinirana. In opazimo tudi v javnem diskurzu, da so pozicije bolj polarizirane, bi lahko trdili, od marsikatere predhodne spremembe ali pa od katerekoli predhodne krize, ki smo jih doživeli mogoče v tej bližnji preteklosti, a ne, recimo od COVID-a do podnebnih sprememb, kjer v tem konkretnem, na tem konkretnem področju imamo že v sami stroki zelo razdeljena mnenja, določene opozicijske kampe, ki se pač, ki si med seboj nasprotujejo. Imamo pa na drugi strani spektra global warming deniers, recimo, ne, in velike večine populacije, ki se s tem vprašanjem pač dejansko ne srečujejo sploh. In tukaj pridemo še do ene problematike. Enostavno, velika večina nima časa se ukvarjati z problematikami, ki pa so absolutno problemi, ki zadevajo vse. In v kapitalizmu, prav zato, ker nimamo časa za poglobljeno razmišljanje, naš čas gre verjetno v delo, v nek trud, da si omogočimo preživetje, vsaj za veliko večino je tako, preprosto ni časa za poglobljeno razmišljanje, kritično distanco in od naštetih razlogov jih je še mnogo, mnogo več, vsekakor pa so vsi ti razlogi vsekakor sistemski. In ja, v tej točki mi je prišlo na misel, mi je prišel ta film, ne vem, če ste ga gledali, Don't Look Up, kjer so te dinamike današnje družbe in ekscesen in komičen način prikazovanja te dimenzije, ki prikazujejo dejansko kritično točko, na kateri se nahajamo. In ta točka, na kateri se nahajamo, je res prekleto resna. In kot ta film na nek način priča, dejansko edino, kar nam ostane, je, da vzamemo neko ironično distanco. Po drugi strani pa mogoče, kot je Freud artikuliral, recimo proces utajitve, ki smo si ga pogledali nekaj predavanj nazaj,
proces utajitve deluje v strukturi perverzije. In mogoče danes vse to znanje, ki ga akumuliramo o najrazličnejših aspektih, deluje oziroma ga uporabljamo kot nek fetiš. Ne? Torej, objekt znanja je postavljen na mesto fetiša, ki nas zavaruje pred travmatično dimenzijo same situacije oziroma pred travmo teh dejstev, ki ga mi na nek način interpretiramo skozi znanje. In trdila bi, da se mogoče nekaj podobnega dogaja tudi z nastopom umetne inteligence v javno sfero. Kot taka ni neka nova pogruntavščina, umetna inteligenca je dokaj stara tehnologija, znanstveniki jo razvijajo že 30 let, recimo. Ne. Mogoče pa je od septembra lani nastopila sprememba, ki je ni mogoče ignorirati, prav tako pa ne spremeniti. In dimenzijo te spremembe lahko zajamemo na eni strani z temi distopičnimi naracijami, recimo, da bo AI zavladal človeški vrsti in si ga podjarmil, da bo manipuliral in bo to pač začetek nekega konca naše civilizacije, kot smo jo poznali. Po drugi strani pa vidimo odzive, mogoče, ki jih opazimo na internetu, ki s komedijo ustvarjajo neko distanco. Torej, prav komedija meri v neki logiki na tisto realno dimenzijo, ampak z uporabo komedije se na nek način lahko tudi obvarujemo. A ne? Ne vem, en primer je, da recimo v psihoanalizi ponavadi opazimo, da ljudje uporabljajo humor, predvsem takrat, ko je dejanska situacija zelo problematična, lahko tudi tragična in v tistem momentu, mogoče za šalo, lahko proizvedemo nek efekt fragmenta resnice, ampak ni pa tako zelo direktna in immediate v tem smislu. In recimo najbolj klasični primeri so šale o židih, ki si židi sami pripovedujejo o holokaustu prav na enaki logiki ali pa pri nas na Balkanu, kjer imamo mogoče zelo specializirano vrsto humorja, ki dopušča nek dostop do realnosti, ki mogoče direktno ni dostopna ali pa je prav zaradi te bolečine velikokrat se lahko dostopa prav na ta način indirektno. Ja, in se mi zdi, da ChatGPT je samo eden tak aspekt v vrsti mnogih sprememb, ki se dogajajo v naši družbi, v družbi, ki je eksponentno akcelerirana. In spet, da se vrnem na ta čas in pomankanje časa mogoče, resno preizprašati določene spremembe je dokaj težko in lažje jih je mogoče enostavno zanikati. Zdaj v povezavi z to novo tehnologijo, z jezikovnim modelom, so se dogajali tudi resni incidenti, ki so bili seveda posledica interakcije ljudi z recimo ChatGPT-jem. In mi kot neki opazovalci vseh teh dogodkov jih zajamemo tudi z neko dozo cinizma. Mogoče se malo norčujemo iz ljudi, ki so v tem jezikovnem modelu na nek način našli mogoče odgovor na izzive in potencialno rešitev problemov človeštva. In v času pospešene spremembe, tako na družbenem, lokalnem, kot globalnem, ekološkem nivoju, z seveda kapitalističnem ustroju, pa se mi zdi, da še vedno obstajajo določene zavore kot neke varovalke, ki ustrajajo in jih je pač težko
odstraniti. Na srečo, mogoče. V to skupino nekih inercij, bom rekla, spadajo predvsem iracionalni dejavniki, mogoče načini delovanja institucije, ki se ne spreminjajo, recimo, kako potekajo sodni postopki, kako delujejo in kako financiramo mogoče javne ustanove. Seveda tukaj imamo v mislih predvsem nek evropski prostor in na tem področju na srečo spet vlada neka nezmožnost, ki se upira vedno večji generalni optimizaciji družbe. Torej neke navade, neke rutine, ki so po eni strani totalno nekoristne oziroma nimajo neke realne vrednosti, ne služijo prav zares ničemur. Je pa prav tu čar teh procesov, ki so navidezno totalno nekoristne. In ta nekoristnost navad je zelo težko izkoreniniti. Kar je po eni strani paradoksalno, ta efekt funkcionira kot neka linija odpora, kljub temu, da si tega nismo zamislili na tak način, ampak retrospektivno pa predstavlja neko linijo odpora. Odpora proti neoliberalni logiki, proti vedno hitrejšem napredku in optimizaciji praktično vseh aspektov družbenega življenja. In na tej točki mogoče bi izpostavila tudi vedno večje pritiske kapitala, recimo na javne sfere, ter kritika, da je javni sektor neučinkovit prav zaradi tega, ker se ne adaptira dovolj hitro na neke potrebe in tok sprememb, ki ga seveda generira kapital in nevidna roka. Vprašanje pa je, če trg dejansko ponuja bolj efektivne solucije, če dejansko upošteva potrebe in človeške faktorje, ali pač ga goni kvečemu samo profit. Mislim, rekel, da je to bolj tako vprašanje samo sebi v namen. In tukaj se tudi vidi, kje in kako je mogoče tako eksplodirala ta uporaba umetne inteligence. Ne? Ker privatni sektor ga je posvojil brez kančka premisleka. Dejansko je zadeva potekala kot nek naravni proces, je samoumevno se integrirala na najrazličnejših nivojih in proizvodih, ki danes bazirajo na umetni inteligenci. Medtem ko v javnem sektorju si tudi iz prej omenjenih razlogov, zakaj ta integracija poteka veliko počasneje in mogoče posledično tudi zaradi tega, zaradi časovnega faktorja, malo bolj premišljeno. Ne? Pač, je to neka logična posledica. In mogoče, da se dotaknem teme, ki pa v tem kontekstu mene najbolj zanima, tudi v sklopu mojega raziskovanja, je pa efekt, ki ga umetna inteligenca, ChatGPT in podobni modeli imajo na subjektivnost. Torej, mogoče specifično na kakšen način se bo spremenil okvir, ki definira subjekta, kaj je to subjekt. In ko rečem subjekt, predvsem merim na neko izkušnjo osebe, ki se v določenem momentu percepira kot nek agent, kot nekdo, ki lahko avtonomno agira, posreduje v svojem vsakdanju. Torej svoj um, svojim telesom in vsemi parametri, ki določajo neko bit v svetu. In subjekt ni nek sinonim za individuma, ni neka generativna forma, kvečemu in ravno obratno je zelo partikularna, je singularna, v čisto nekem striktnem smislu je subjektivna. In to je pomembna distinkcija, ki jo naredi mogoče psihoanaliza na tej točki, je prav ta, da subjektivnost izvira iz nezavednega. To ni nekaj, česar se mi vsak dan zavedamo, te naše subjektivnosti. Ne? In ja, postanemo subjekt ravno takrat, v tem momentu,
ko iz podzavestnega prodre nek material, ki nas obenem pretrese, nas šokira, nismo na to pripravljeni, ga nismo mogli na nek način predvideti. In ta proces, ko se ta podzavestni material manifestira, lahko imenujemo subjektivizacija, ki shaja iz Badjujeve teorije. In on ta proces subjektivizacije razume kot nek proces, skozi katerega gre neka oseba in v samem procesu, ko se to dogaja, kot v nekem dialektičnem procesu, postane subjekt. Torej, ti ne vstopiš kot subjekt, lahko pa izstopiš kot subjekt. In v Badjujevi filozofiji pač pravi prav to, da mi nismo subjekt, dokler nismo vpeti v zelo specifične procedure. Te procedure, on imenuje procedure resnice. In da večina ljudi gre skozi življenje brez da dejansko postanejo subjekt. Torej, sem pač greš skozi nek trajektorij in umreš. In če upoštevamo to in še druge, recimo konceptualizacije subjekta, druge filozofske in pa psihoanalitske teorije, ki so preizpraševale na vse možne načine, kaj pomeni biti dejansko avtonomna oseba. Potem se porodi ključno vprašanje v kontekstu umetne inteligence, na kakšen način pa bo ta tehnologija vplivala na ta proces. In filozof, profesor dr. Andrej Ule z Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani meni, da bo s to popularizacijo umetne inteligence sposobnost mišljenja nazadovala. Danes generalno lahko opažamo na neki osebni ravni, mogoče, zdaj ne vem, koliko se s tem ukvarjamo, ampak da obstaja neko nazadovanje, da obstaja neka inercija mišljenja, sploh pa kritičnega. In doktor Ule je prepričan, da bo miselna kapaciteta začela upadati predvsem pri mladih. Zdaj, to je treba tudi mogoče malo preizprašati in zakaj ravno mladi so tako ogroženi strani umetne inteligence, ampak tudi generalnega očitno upadanja nekih miselnih zmožnosti generalne družbe. Torej, strah okoli efektov te umetne inteligence se mi zdi, da ni nič novega. Mislim, da je ta nek strah prišel od včeraj. Lahko opazimo že pri Platonu in v njegovih razmišljanjih, da se je že takrat bal knjig, recimo, in pisave. In menil je, da kolikor se bo pisana beseda množila, koliko bodo začeli ljudje bolj pisati in manj govoriti, bo to pomenilo tudi konec mišljenja, ker mišljenje je nekaj živega, mišljenje je nekaj, kar naj bi se dogajalo v govorjeni besedi. In ko se je začel recimo tisek, ko so začeli tiskati besedila, je nastopila spet nova panika. Zdaj ne bomo več pisali, zdaj ne bomo več itak ne razmišljali, zdaj bomo samo tiskali tisto, kar je pač že bilo natiskano enkrat. Ne? Torej, spet nova panika. Pol se je pojavila televizija. Ja, res je, spet je bila nova panika. Kaj se bo zgodilo s človekom? Seveda v vsakem tem momentu neke civilizacijske spremembe je vedno pospremil ta strah, ta panika, kaj bo zdaj. Lahko zaključimo, da novo spodbuja strah. Je preprosto tako. To nam je jasno iz zgodovine in kljub temu se mi zdi zgodovinsko gledano, kljub najbolj množičnim civilizacijskim premikom, napredkom, kakorkoli to želimo definirati, se vsekakor dogaja tudi obratni proces. Torej, na nek način je to
dialektika negativnosti. V smislu, da vsak napredek pomeni tudi v neki meri nazadovanje. Ne moreš imeti enega brez drugega, oziroma vedno obstaja hrbtna plat. In tudi potem takem napredek kot tak ni nikoli linearen in ni nikoli čisti napredek. Linearnost in ta čistost nasploh je vsekakor iluzija. Poleg tega pa še zmeraj neki onkraj, ta nek eksces, ki se proizvaja v vsakem procesu. Je nekaj, kar izostane, nekaj, kar se zapiše v neki onkraj same situacije, in to je kontingenca, ki se pa tudi da predvideti, na kak način se bo ta onkraj in ta eksces dejansko zapisal. In mogoče na tej točki bi se tudi dotaknila vprašanja, ki se je mnogokrat pojavila v kontekstu, sploh ko razmišljam o umetni inteligenci, kaj pa je sploh inteligenca. Ko je prvi računalnik premagal svetovnega prvaka v šahu, se je nekaj drastično spremenilo, ker do takrat smo bili prepričani, da tukaj pa je nek limit. Šah je pa disciplina, ki je noben drug organizem razen človeškega ne bo mogel speljati do te popolnosti neke intelektualne in strateške popolnosti, bomo rekli. In pol ga je premagal računalnik in je te iluzije bilo konec. Ne? Tako kot bo marsikatere druge iluzije konec, bolj kot bo umetna inteligenca napredovala. Ne? Torej, po eni strani ta človeška superiornost, ki si jo pripisuje, mogoče na področju intelekta, postavlja vse druge organizme pod sebe. Torej, vsi ostali živeči, neživeči, pa kakršnikoli oblike organizmov so pod človekom, so podjarmljene, so manj vredne, potem tako tudi. Ampak v isti potezi pa poteka proces antropomorfizacije, tudi v primeru umetne inteligence. Radi fantaziramo mogoče, da nekega dne bo umetna inteligenca na ravni naših sposobnosti. Vsekakor se mi zdi, da že danes je zelo blizu, da nas v marsikaterem obziru že danes premaga. Ampak tudi ta proces antropomorfizacije, ki je nam tako lastno, zgreši neko bistvo. In to bistvo je predvsem ta iluzija in odsev človeškega narcisizma. Torej, ta neka potreba približati materijo, karkoli že to je, kar se da blizu lastni izkušnji, torej izkušnji človečnosti, izkušnji človeka. Vendar vsaj danes način, na katerega deluje umetna inteligenca, nima nobene, mislim, skoraj nobene veze s človeškim načinom biti. AI generira informacije na podlagi nekega besedilnega učenja in striktno je to logika, ki je zelo drugačna od logike mogoče človeškega mišljenja. Človek je integriran v neko realnost. Informacije črpa iz mnogih verov. Tukaj so predvsem fenomenološki veri, tisti, ki so najbolj težki za ubesediti, razložiti. Po drugi strani so pa ene od ključnih, po mojem mnenju, za biti v svetu. Torej, umetna inteligenca ima drugačne principe delovanja od recimo človeka in se mi zdi, da bo težko nekako spojiti te dve realnosti. Po drugi strani se sprašujem, v čem je sploh
razlog, poanta tega. Vsaj dokler ne bo nastopila ta pričakovanja singularnost, kjer pač bo človek in stroj postal eno. Ampak do takrat se mi zdi brezpogojno sploh razmišljati o tej, o tej ambiciji brez nekih mnen, ali je dobro ali slabo. Sta pač dva totalno različna modusa funkcioniranja. In sociolog, profesor dr. Kraševec, tudi iz filozofske fakultete v Ljubljani, pravi, da bi umetna inteligenca na nek način lahko zadala ta udarec človeški aroganci. To je vsekakor bila neka tudi predpostavka, da se bo človek pač končno malo streznil z nastopom tako močni alternativi temu, kar smo do zdaj dojemali kot najvišjo možno inteligenco. Ampak kot opažamo, pravzaprav ni imelo takega učinka. Ne? In tudi humanisti se nikoli niso preveč ukvarjali z vprašanjem umetne inteligence. Danes se to malo spreminja, ampak kljub temu lahko rečemo, da je človeški narcisizem zaenkrat na varnem, ker dojemamo umetno inteligenco, recimo modele kot so ChatGPT, zgolj kot neko igro za stroje, neka interakcija, ki je predvsem zabavna. Ne? In človekova ogroženost, ki je konstantna, vedno najde neka prebežišča. No? Torej, v primeru umetne inteligence, ne, je to tolažb, se v bistvu AI nikoli ne bo mogel občutiti čustev, recimo. In v vsaki inovaciji branimo prav to neko človeško unikatnost, kot se je zgodilo recimo s parnim strojem, z izumom prvega računalnika in vseh drugih revolucij, ki so predhodile tole trenutno. Ne. Umetna inteligenca vsekakor lahko simulira neka čustva, prepozna odzive, procese čustvenih izražanj, ampak tolažba je spet, da nikoli ne bo imela realne izkušnje čustev. Tisto je pač tisti zadnji moment, kjer pa človek ima absolutno prevlado. Ne. Drugo področje je recimo umetnost. In kot smo videli, mogoče tudi ta neka iluzija na zelo trhlih tleh, glede na to, da je prestižno nagrado za fotografijo prvič v zgodovini prejel prav AI. Druga stvar, ki, s kateri sem se spraševala, recimo poezija. Ne? Poezija naj bi bila v domeni čustev par excellence. Ne? Torej, da se poezija porodi takrat, ko nas neka čustvena izkušnja privede do tega, da jo poskušamo na nek način izražiti, ubesediti. Ampak tudi tle ni tako. Do neke mere, recimo lahko rečemo, da je Prešernu bilo vseeno za Julijo, Petrarki tudi o vseh možnih objektih njegove poezije. Tisto, kar je bilo v spredju, predvsem to piljenje in besedno mojsterstvo. Ne. Skratka, poezija kot umetniška forma in disciplina nima toliko veze s čustvi, vsaj ne s strani tistega, ki piše sonete. Ne. In sonetni model je vedno na ravni jezika. Je na ravni besede, ki pa vsekakor lahko v določenem trenutku zbudi določena čustva. In vem, da pri bralcih se to zelo rado dogaja. Poleg nekega čustvenega aspekta je še enkrat vprašanje inteligence, ter kaj sploh mislimo, ko rečemo, da je nekaj inteligentno ali pa da nekaj ni inteligentno. Se mi zdi dokaj pomembno vprašanje, s katerim se ne ukvarjamo dovolj. Tudi recimo smo posvojili idejo smartfona in smartfon je zdaj nek
pač označevalec v našem sistemu, ki nekaj pomeni. Pomeni telefon, ki nekaj počne, kar je malo bolj advancno od telefonov, ki smo jih imeli prej. Ampak spet, smartphone, intelligence, artificial intelligence in vse te tudi čist na semantičnem nivoju pojave, pač jih sprejmemo in jih posvojimo tako kot del realnosti. Prav tako pa spet v antropomorfološkem smislu človeško inteligenco radi enačimo z samozavedanjem. Nekako so to dve stvari, ki sta vedno in nujno povezani. Daljujem pa se mu falmeri. Kot da, recimo, je inteligenca mogoča samo takrat, ko se zavedamo izkušnje inteligence. Torej, moje vprašanje je, recimo, kaj pa druga bitja, mogoče bitja, ki nimajo te direktne sposobnosti samozavedanja, a potem takem niso inteligentna, ali mogoče govorimo o drugačni inteligenci. In to so čisto iskrena vprašanja, brez neke kategorizacije. Se mi pa zdi pomembno preizprašati te določene ideje, sploh o ideji, kaj pomeni inteligenca, ko se soočamo z določenimi novimi inteligencami. Torej, kako se razlikuje inteligenca od intelekta? In sploh zakaj ta obsesija mogoče z inteligenco v družbenem diskurzu? Se polno slišimo najrazličnejših debat, opask in komentarjev na, na pojem inteligenca. Mogoče pa res ne rabimo pogojevati inteligence s samozavedanjem, mogoče ja. Evolutivna znanost, recimo teorije zgodovine in razvoja, pogosto razmišljajo o mestu samozavedanja, kje se je zgodilo ta moment neke, v tem evolucijskem procesu, kjer je človek začel dojemati, da ima samozavedanje. In neke teorije pravijo, da samozavedanje je mogoče samo neko evolutivno naključje, in da sploh nima nobene dejanske povezave s konceptom inteligence, da se pač v neki določeni momentu pač zadeva razvila v levo namesto v desno in rezultat je to, da imamo samozavedanje. Se mi zdi vsekako, da veliko aspektov evolucije nasploh ni bilo načrtovano, tako rekoč z neke strani neke višje sile in dokoliko razmišljamo o evoluciji kot neki predestinirani linearni poti kauzalnosti, se lahko zelo hitro znajdemo v, recimo, teoloških vodah. Velika večina napredka je delovala in deluje po ključu neke naključnosti. In človeška inteligenca mogoče ne rabi biti merilo za vse inteligence. In ja, mogoče na tej točki bi se dotaknila iluzije sebstva oziroma kaj je ideja biti sebe kot jaz. Kjer recimo človek zgradi koncept jaza in svoje sebstvo postavi v center izkušnje, veže pomen nekih izkušenj zunanjega sveta, to, kar se nam dogaja, direktno z svojim sebstvom. Bi lahko rekli, ja, se edini način, kako spoznamo svet, je, da ga spoznamo skozi sebe, skozi to, kar zajema in je skupni imenovalec vseh možnih načinov dojemanja. Ampak tukaj se pojavi neko vprašanje, kaj če je tudi pomen kot neka generacija informacij, neka iluzija. In za razliko od človeka, recimo, umetna inteligenca ne razume dejansko to, kar producira. Ne pripisuje pomena ne svojem produktu, kot ne konceptu jaza,
ker ga pač preprosto nima. AI nima nekega zelo jasnega, definiranega koncepta sebe. Ja, mogoče se to tudi spreminja in bo počasi dejansko imel neko avtonomno svobodo, kako bi rekla, tudi povezano z čist svojim lastnim načinom percepcije in logike, ki človeku ni lastna, ampak zato ne bo nič manj verodostojna, ker ni človeška, ali pa kakorkoli. Torej, tako, naš um proizvaja določene zaključke, ker si moramo tudi razložiti izkušnje, ki jih vsak dan doživljamo. Ne. Emocije in misli so nujno potrebne, da človek lahko procesira neko fenomenološko realnost svoje biti. Rabimo ta nek razlog. Ja, umetna inteligenca teh problemov nima preprosto, ker prvo kot prvo ni del realnega. Drugič je striktno v domeni simbolnega, je striktno v domeni besede, v domeni nekega informacijskega zapisa. In nima koncepta sveta onkraj matemov. Tukaj mogoče nek ekzempel bi bil, ne, recimo, kako bi si to lahko predstavljali kot neko matematično formulo, kaj se dejansko dogaja z tem procesom. Recimo, matematična formula, ki ponazori zakon gravitacije. Formula kot taka je indiferentna do zakona, katerega določa, do pomena, ki ga ima mogoče za matematiko, je vseeno, ali gravitacija obstaja ali ne. Za človeka je pa to dokaj ključna pomembna točka, da si mi lahko razložimo, na kakšen način obstaja to, kar izkusimo in na kak način jo dokažemo. In moje vprašanje je v smislu, kaj, če tudi ta mnenja, ki si jih ustvarjamo skozi neko naracijo, skozi neko spoznavanje sveta, je nek čist refleksiven proces. In da ustvarjamo pomen kot neko iluzijo, ker do neke mere tudi koncept jaza neka iluzija. Ni jaz kot takšen del realnosti. Je nekaj, skozi kaj realnost gre. In procedura pomena je tako rekoč refleksivna slika te centralne iluzije, to, da je jaz realen. Imamo še 10 minut časa. Mogoče bi se dotaknila še politike in kje smo v razrednem boju danes. Pred kratkim, mogoče ste zasledili, je odzvanjala novica, da je Elon Musk z celim kupom nekih znanstvenikov podpisal dokument, ki kliče po začasni zamrzitvi ali ustavitvi razvoja umetne inteligence. Torej, seveda, takšen poziv, po eni strani totalno nerealen, po drugi strani možno tudi le del manipulacije, ki bi seveda določenim korporacijam prinesla prednost v razvoju, ampak seveda to so spet špekulacije in mislim, da to ni prostor in čas za to, ampak se vsem začnemo spraševati o vseh možnostih, zakaj je do tega prišlo in sploh v perverznem kapitalističnem svetu danes je vse mogoče in seveda najprej pomislimo na neko perverzno opcijo. Ta poziv se mi zdi pa, da je bil predvsem ideološki onkraj vseh možnih motivatorjev. In se mi zdi, da ustaviti ta proces razvoja, recimo za 6 mesecev, kot je bilo predlagano, je dokaj irelevantno, je nepomembno. V 6 mesecih se bi verjetno marsikaj spremenilo v sami tehnologiji in napredku umetne inteligence, ampak tukaj imamo še mogoče aspekt zakonodaje
in nekih regulacij, ki pa vsekakor so še daleč od tega, da bi bile sploh vzpostavljene. Ja, mogoče razen Italije, ki je, zdaj ne vem, ali je to še veljavno ali ne, ampak je to ChatGPT totalno prepovedala. V širšem svetu je razvoj teh tehnologij totalno nereguliran, ima tako rekoč proste roke, ne glede na posledice, ki tudi niso najbolj jasne. Torej, ti produkti, ki se pojavljajo na trgu, ki vsekakor niso testirani, ker tudi ne morejo biti testirani, ne morejo biti kontrolirano uporabljani, laboratorijski testi vsekakor niso zadostni. In ja, in cela ta konfiguracija naslovi z kupom enih vprašanj, ki seveda nimajo preprostih odgovorov, predvsem pa tudi podpihujejo razno razne, recimo teorije zarot, neutemeljen strah in zadevo še, po mojem, dodatno komplicirajo. In se mi zdi, da do zdaj vsi tehnološki napredki, ki so se zgodili, kljub temu, da so prinesli neko mero svobode, predvsem pa tudi so vztrajno poglabljali propad, recimo med revnimi in bogatimi. Torej ja, svoboda, ampak svoboda za koga? In umetna inteligenca se mi zdi, da postaja eno področje razrednega boja par excellence. In mogoče ne toliko zato, ker so določene recimo napredne verzije, ChatGPT-4 in tako dalje, plačljive različice istega programa, ki so mogoče dostopne samo peščici. Ta dimenzija je veliko bolj kompleksna, torej ne gre se samo za neko immediate raven dostopnosti. In se mi zdi, da mislim, vem, da vprašanje razvoja kakršnega koli bi morala biti umeščena v širši politični in družbeni diskurs, kar pa trenutno se ne dogaja sploh oziroma zelo malo omejeno. In ja, konc konca pol se lahko sprijaznimo, da je denar tisti, ki določa smernice razvoja, ker danes je preprosto tako. In seveda spet se vprašamo razvoj, ja, ampak za koga? In razvoj kapitalizma, kot vemo, ni koristil nikomur, razen pač kapitalu samemu. In v imenu profita se dogajajo gromozanski premiki, nezamisljivi in seveda tudi na škodo vseh drugih dimenzij, predvsem človeških. Po drugi strani sem pa tudi malo skeptična in razmišljam, da v primeru, da se širša družba dejansko premakne, se angažira, se informira, sprejema določene odločitve na podlagi validnih argumentov, je zelo veliko vprašanje, koliko bi se dejansko res spremenilo. A niso to postala dva svetova totalno ločena, neka javna, generalna družbena sfera in pa sfera kapitala, ki je totalno odsekana od neke naše bližina in realnosti. Koliko dejansko lahko mi kot pač ljudje taki čist preprosti vplivamo na tuk stvari. Ok, in zadnji point, ki bi ga rada naredila, je mogoče na temo egalitarnosti. Ne? Kaj je egalitarnost in kako jo lahko mislimo danes sploh v tej, situaciji. Že Karl Marx je vedel, kam stvar pelje, profetično. V programu socialdemokratov je takrat že razmišljal o zivih, ki bodo nastopili šele, ampak takrat, ko bomo končno imeli komunistično družbo. Ja, da tudi komunistična družba ne bo brez protislovi. Marx je bil mnenja, da z napredkom in splošno blaginjo bo ostala le peščica, ki bo kreativna
In velika večina, ki se bo zadovoljila z neko materialno blaginjo, da ne bo več treba delati, da ne bo več treba misliti. In v nekem smislu meni, da ti ljudje ne bodo več pravi ljudje, karkoli pač si predstavlja pod pravi ljudje. In problem razmišljanja, se lahko strinjamo, da je na koncu eden od največjih problemov vseh razrednih družb. In Marx je mislil, da se bo to zgodilo šele v komunizmu, ampak sedaj vidimo, da se ta proces odvija že zelo zdaj v poznem kapitalizmu. In dve stvari, torej ta dva potencijala, trajektorija, ki sta v igri, naša trenutna situacija, neka razredna družba v neoliberalnem sistemu in pa neka pseudokomunistična družba, ki prihaja, ki se naznanja, ki se na nek način poskuša prikazati tako ali drugače. In razmišljanje, kot mogoče neka unikatna človeška dejavnost, je tudi v zgodovini bila privilegij le peščice. Izobrazba je ostajala za elite, danes mogoče malo širše dostopna, vendar spet se je potrebno vprašati, kakšna izobrazba to je. In ali ta izobrazba ima kakšnekoli veze z dejanskim procesom razmišljanja. Kje so recimo neki poudarki, koliko tudi izobrazba mora slediti nekim tržnim trendom, nekim potrebam trga, da se usposobimo, da bomo kompetentni na trgu. In velika večina se zadovolji z neko mejo ponavljanja že ustvarjenih diskurzov. In ja, na tej točki mogoče potrebujemo dovolj kritične mase, dovolj ljudi, ki lahko rečemo mogoče varuhi, ki bodo opozarjali na neke problematike, vsaj to, ki bojo neke vrste opozicija v generalnem toku stvari. Ja, in zakaj ta argument razmišljanja? Zato, ker neke radikalne spremembe, ki se dogajajo ali pa so se dogajale in kategorija resnice je na strani duha, v Hegelovem smislu duha. In na ravni duha se oblikujejo procedure resnice in to spet se vračam zdaj na Badjuja in njegovo filozofijo. In te procedure resnice se zgodijo tam, kjer se zgodi subjektivizacija ali pa interpelacija subjekta v neko proceduro resnice. Torej, on razvije celotni sistem te procedure, formalizira pogoje, na kakšen način se to zgodi, so pa omejeni, so samo štiri te kategorije, ki so možne forme in potencijali za to proceduro, ki se zgodi, torej proceduro resnice. In te kategorije so umetnost, politika, znanost in umetnost. Ljubezen. Ja, ljubezen. Dvakrat sem napisala umetnost. In ljubezen, seveda, ja. Torej, in ljubezen, ja. In tudi recimo, ko govorimo o znanosti, o znanstvenem napredku, kar ja, do neke mere umetna inteligenca vsekakor je, mogoče pa ni dovolj, ne, da ne zadostuje tem pogojem. Namreč ni dovolj samo informatika in komunikacija. In vprašanje seveda, ali je to res prava revolucija, nosi potencial, iz katerega se lahko rodi procedura resnice, ki se potem nadaljuje in ki potem ima neke univerzalne posledice. Zdaj, univerzalna posledica je še eden od poglavitnih pogojev za to proceduralnost resnice, torej univerzalna aplikacija procesa, da je to resnica za vse in ne samo za določen segment, torej mora biti plasirana na nekaj univerzalni ravni. Ja, in nekako bi zaključila mogoče s tem, da renesansa je bila ena od zadnjih teh momentov živosti duha,
In širina, globina duha ni prišla predvsem zaradi tiska ali pa drugih tehničnih solucij, ki smo jih takrat imeli. A ne? Ker tudi takrat se je večinoma tiskalo skoraj 90% neumnosti, kot se danes, a ne? Pač različni trači, različni takšni in drugačni pamfleti. A ne? Ampak ne glede na to, so takrat določeni ideali prevladali. Renesančni duh, razsvetljenstvo, potem sta postala v tem smislu žarišča duha. In mogoče v nekem smislu danes rabimo neko novo obliko renesance, v smislu nekega potencijala duha, ki dobi moment in ki potem retroaktivno zaznamuje celotno družbo. In mogoče za zaključek besede našega Marksa je rekel, da se bo komunistična družba začela takrat, ko bo splošno delo postalo mera vsega dela. In spet uspelje skozi Hegelov termin duha in da je delo duh in delo naj bi se vrednotilo v svoji esenci, ne preko mediacije, kot je recimo denar. Duh je ključna komponenta potem takem, in človeštvo, ki ima svoj planet kot neko celoto in v tem kontekstu, ki se pričakuje nek kvalitativna sprememba na globalni ravni in tudi na mnogih področjih, ki jih je potrebno nasloviti. Torej, individualni, socialni in tako dalje. Predvsem pa vprašanje za konec je, kam v tej konfiguraciji sprememb sodi umetna inteligenca. Tukaj bom zaključila. Hvala.